Mateja Perpar, pasje dogodivščine, Šnufa in Tace. 7. Kanarček. V kletki na oknu dnevne sobe se je v nedeljo zjutraj navsezgodaj prebudil kanarček in zapel: Tralala, čiu, vrli, piu. Šnuf je nekaj časa nagibal glavo sem in tja, potem pa presunljivo zatulil: Au! Taca, ki si je prizor ogledoval ležeč na tleh poleg kavča, je vstal in odšel iz sobe v kuhinjo. Kanarček in Šnuf sta prepevala naprej. Pesem ni zvenela preveč ubrano. Čez nekaj minut je prišla v sobo gospodarica. Pš, Šnufko, je rekla, radi bi še malo spali. Kanarček je zapel še eno arijo. Šnuf je gledal gospodarico, toda ptičja melodija ga je rezala v ušesa. Ni si mogel pomagati, zatulil je prav od srca. Au! Št, je žugala gospodarica, ampak zraven ji je šlo na smeh. To je bil koncert in pol. Pridi, ljubček, ti bom dala svežo vodo, je rekla kanarčku, snela ptičjo kat z kletke in odšla v kopalnico. Kanarček je skočil na prag svoje kletke in se radovedno oziral naokoli. Šnufova ušesa so se postavila pokonci. Kanarček je malce počepnil, potem pa se odgnal in zakrožil po sobi. Šnuf je zdirjal za njim in lajal, da je šlo skozi ušesa. Kanarček je pristal na najvišji polici s knjigami. Šnuf je stal pred omaro in bevskal na življenje in smrt. Gospodarica se je vrnila. Veste kaj, vsako jutro isti prizor. Utihni, pes! Ti pa nazaj v kletko. Z roko je zamahnila proti kanarčku, ki ga je odnesla v zrak, naredil je še en krog po sobi in pristal v kletki. Šnufov pogled je bil že čisto steklen. Gospodarica je namestila ptičjo kat nazaj na kletko. Kanarček je takoj skočil vanjo in se okopal. Šnuf je prhnil in skočil na kavč, da še malo podremlje. Zavladal je mir. Nihče pa ni vedel, kakšne misli se med jutranjimi pregoni pletejo v pasji glavi. Nekega sončnega jutra je gospodarja in gospodarico spet prebudil živalski koncert. Gospodarica je zavzdihnila, si nataknila copate in odšla v dnevno sobo. Šnuf je stal pred kletko in tulil kot blazen. Taca je ležal pod kuhinjsko mizo z repom čez oči. Gospodarica je zmajala z glavo, vzela ptičjo kat in odšla v kopalnico. Kanarček je očitno spet frfotal po sobi, saj je Šnuf divje bevskal in norel naokrog. Naenkrat pa je zavladala gluha tišina. Gospodarica je prisluhnila. Navdal jo je nedoločen in rahlo neprijeten občutek. Hitro je stopila v dnevno sobo in pri tem polila malo vode iz ptičje kadi. Sredi sobe je z zadovoljnim izrazom na obrazu sedel Šnuf. Gospodarica se je ozrla po sobi. Kanarčka ni bilo nikjer. Gospodarica je stopila h kletki in pogledala na dno. Nič. Obrnila se je in s pogledom preiskala police. Nič. Potem je pogledala Šnufa. Šnuf je ponosno mahal z repom. Kje je ptiček, Šnufko? Je vprašala gospodarica s tresočim glasom. Pojeden, je zadovoljno razložil Šnuf. Kako pojeden, ni razumela gospodarica. Bliskovito, je bil natančen Šnuf. Gospodarica se je sesedla na kavč, sklonila glavo in zajokala. Šnuf je bil sprva začuden, nato pa globoko pretresen. Rep se mu je povesil do tal.
Počasi se je privlekel do gospodarice, se ji uspel s tacami na kolena in jo obliznil po nosu. Pojdi stran. Šnufi je pomolil desno taco. Skrajne okoliščine zahtevajo skrajne ukrepe. Šnufi je dajal taco le izbrancem, pa še to ob hudo redkih priložnostih. Toda tokrat se je gospodarica obrnila stran. Šnuf je sedel pred njo in jo gledal. V sobo je neslišno prišel taca in sedel poleg Šnufa. Končno si je gospodarica obrisala oči in pogledala psa. Bila sta videti tako nesrečna in zaskrbljena, da se je nasmehnila. Ti norec pasi, je dejala Šnufu. Morala bi vedeti, kaj ti gre po glavi. Kaj bomo pa zdaj? Šnuf ni vedel odgovora. Kaj praviš? Boš priden, če kupimo novega kanarčka? Šnuf je pokimal in se nehote obliznil. Gospodarico je kar streslo. Rajši ne, je odločila. In danes ne dobiš nobenega priboljška, samo brikete. Šnuf je zavzdihnil, odšel v kot in legel na tla. Rešiš jih nadležnega ptiča in potem ti odrečejo priboljške. Hvaležnost pa taka.